kaj priporočate za uporabo v wellness spa centru? Kaj priporočam? Ženskam, ki hočejo zgubiti na določenem delu telesa par kilogramčkov, par centimetrov, priporočam kavitacijo. Kombinirajmo z drugimi aparati iz firme Iskra Medical in potem jim priporočamo fitness, mogoče savno, ali kaj podobnega, spinning, naprimer, zelo dosti uporabljajo, potem jim pa še lahko polepšamo obraz v našem kozmetičnem salonu.